Așa. Mă ajută tot trebuie. Camere teče. Izvolite. Torej, po današnji izjavi predsednika vlade lahko rečem, da smo doživeli vsaj, kar se tiče naše stranke, še eno tako lepo razočaranje. Ne, ne vas spomnim, da pravzaprav Metulj prehodi eno tako enoletno pot, ne, bom rekel, od Ličinke do Vube in do Metulja. Ne. Običajno to je znak enoletnega življenja tudi. Zdaj, predsednik vlade Cerar očitno počne nekaj zelo podobnega. Ne. Glejte, še nekaj mesecev nazaj smo v opoziciji govorili o tem, kaj naj se naredi, da bo zaščitil tako Slovence, slovenske državljane, kot tudi migrante same. Nič od tega ni hotel slišati, takrat nas je napadl. Predsednik Janša je bil nedržavotvoren, vsi ostali smo strašili ljudi in slične zadeve. Pa vendarle, glejte, dva dni nazaj je pa predsednik vlade Cerar govoril celo o streljanju na migrante, kar mi nismo nikoli govorili. Sicer v streljanju iz razloga ščitenja lastnega življenja ali si obrana po domače. Ampak vendarle, ne, torej je naredil neko metamorfozo, bi rekel človek, ampak ta je izjemno, izjemno počasna. Ne. Glejte, tudi danes je govoril o tem, da sta Avstrija in Nemčija pripravljeni sprejemati še po 6000 ljudi na dan. Ja, kaj pa, če jih bo prišlo 30000? Pomeni, da bo razlika ostala tukaj v slovenskem prostoru. Naš predsednik Janša je pred časom to primeril s tem, da pač nek predsednik vlade reče, v redu, lahko se zgodi po 3/4 stopne, ne? Zdaj, če bo pa 8, pa bo pomagi. Ne? Tako se seveda obnaša naš predsednik vlade. Ne vas nakratko spomnim, da smo v SDS-u že pred meseci natančno povedali, kaj pravzaprav naj vlada naredi. In sicer smo rekli, da naj spreme vse ukrepe za zavarovanje južne meje, vključujoč ograje, žice in vse tisto, kar pač pri tem rabi. Da ne spremeni azilni zakon, da ne spremeni zakon o nadzoru državne meje, da ne spremeni kak drug zakon, recimo tistega, ki bi omogočil, da vsaka oseba, vsak prosil za azil, migrant ali karkoli, ki na območju Republike Slovenije stori kaznivo dejanje prekršek, se preprosto ukine njegova obravnava in se ga vrne tja, odkoder je prišel. Da naj seveda napoti vojsko na mejo in da seveda naj zaprosi tuje policije za pomoč. Vse to je bilo še 1. septembra razglašeno za nedržavotvorno, vse to je bilo 1. septembra še vedno razglašeno za tisto, kar seveda ni sprejemljivo, da Slovenija tega sploh ne bo počela. Malte ne je bil to sovražen govor. Zdaj, danes predsednik vlade vam je odgovoril na vaše vprašanje, ki ste ga vprašali, kaj smo nabavili, kje smo nabavili, koliko je to stalo in kaj pravzaprav imamo. Ne? In je rekel, da je to zaupno. A mi poveste eno državo, ki je ta sredstva razglasila zaupno. Španija je to obvestila na velik zvon, Bolgarija je to obvestila na velik zvon, Mađari so obvestili javnost in se verjetno še mal pohvalili, pa so rekli, da imajo več, kot so v resnici imeli. Mi pa pravimo, da je to zaupno. Glede, to je čista neumnost. Predsednik se je skliceval na uredbo. Uredba seveda govori o tem, kaj je mogoče zaupno naročiti. In postopke izključuje potem kakšne revizije, pritožbe in tako dalje in tako dalje. To je res, ne? Vendar, kaj si nabavil, kje si nabavil in koliko si nabavil, pa ni noben zaupen podatek. Mislim, da bi predsednik vlade danes se pohvalil, pa bi rekel, ne, ne, nimate. Vi ste spraševali, če imamo 140 km teh zadev, ne? On bi mogel reči, ne, imamo jih 600. Ne? Zakaj? Ne zaradi vas, da bi vam lagal, ne zaradi slovenske javnosti, a predvsem zaradi preventivnih učinkov, ki bi jih taka izjava imela na izvoru tega problema, zlasti pa v Turčiji, ja? Ki bi jasno nakazovala, aha, Slovenija nas ne bo več spustila skozi, se ti ljudje mora biti niti ne bi pripravili na pot. Danes je bilo tudi govora o tem, kako bo šengenski sistem, kako bo šengensko varovanje meje okrepljeno, izboljšano s pomočjo tujcev. Jaz upam, da vsi tisti, ki, bom rekel, kolikor toliko kritično razmišljate, veste, da je to laž. Ne? Slovenija ne varuje Šengena. Slovenija ima šengensko vejo, vendar ne izvaja šengenske zakonodaje. Slovenija je poleg Grčije edina država Evropske unije, ki masovno krši šengensko zakonodajo. 170 ali 175 tisoč ljudi predstavlja 8% slovenske populacije.
Nemci pa veste, da so jih sprejeli manj kot 1% njihove populacije, skratka manj kot milijon, predstavlja kršitev zakonodaje Schengena na naših mejah. Samo 56 ljudi ali 65, mislim, da je najnovejši podatek, ki so zaprosili za azil, so zakonito vstopili v Republiko Slovenijo. Vsi ostali so nezakonito vstopili v Republiko Slovenijo. Zdaj pa s tujimi policisti ali pa brez tujih policistov je to še vedno eno čisto navadno dejstvo, ki ga ne more nihče seveda zanikati. Ne? Interesantno je to, da predsednik vlade je verjetno zdaj eden zadnjih, ki ga jaz še slišim, ne? Bom rekel, da govori o beguncih. Ne? O beguncih govori. Begunc je človek, ki potrebuje mednarodno zaščito, posledica česar je dodelitev azila, odnosno najprej vloga za azil, potem pa dodelitev azila ali pa ne. To je ta oseba. Vsi ostali so pa ilegalni migranti. A predsednik vlade še vedno govori o beguncih. Kot da ni pravnik in kot da ne ve, zakaj dejansko gre. Jaz mislim, da je v tem trenutku gleda za eno izjemno, kako naj rečem, izjemno pomemben trenutek za to državo. Mogoče smo danes v enem najbolj kritičnem času po nastanku Republike Slovenije. Zakaj? Zaradi tega, ker se danes najverjetneje odloča, ali pa te dni, te mesece se bo odločalo o tem, kaka bo Evropa jutri. To je 100% Evrope, kakršno smo poznali, jaz mislim, da zdaj pa ne bomo več poznali. Ne? In v tem trenutku vlada s svojimi potezami zagotovo Slovenijo postavlja na nek zemljevid Evrope. Če bo Slovenija postavljena na tisti del evropskega zemljevida, ki ne bo osrčje Evrope, ki ne bo klasična stara Evropa s Schengenom, z vsemi ostalimi atributi, ki jih pač Evropa danes pozna, recimo, da bo nastal Schengen 1, Schengen 2 in če bo Slovenija uvrščena, bom rekel, izven tega najožjega dela Evropske unije, potem je ta vlada naredila eno najhujših zločinov nad to državo. Jaz bi to imenoval zločinna država. Če do tega pripeljejo. Ne? Jaz tega jim ne želim, jaz jim želim, da seveda državo pripeljejo v tisti ožji del Evrope, sicer pa je zame to zločin nad državo. Glede, predsednik vlade govori o težkih odločitah okoli ograje. Glede, to so pa razlike med levičari pa desničari. Ne? On govori, da je to težka odločitev. Kaka težka odločitev je to? To je pogumno državotvorno dejanje, vredno najvišjega priznanja tismo, ki ga je sprejel. Da zavaruješ državo in da zavaruješ lastne ljudi in da zavaruješ, če želite, migrante kot take. A ne? To bi mogel biti ponosen, da je to sprejel, ampak sprejeti bi mogel že pred nekaj meseci, ne pa danes. Ne pa danes. On pa joka in jamra, kako je bila ta odločitev težka. Mene zanima seveda, kako težka bo odločitev po tistem, ko bo sta Avstrija in Nemčija, kar je, mi že zelo, zelo dolgo opozarjamo, jaz pokažem tiste škarje, ne, da se bojo zaprle. Ne. Nihče ne bo rekel v Avstriji ali Nemčiji, češ ne bomo jih več sprejemali, ampak sprejemali bodo ukrepe, zaradi katerih jih bojo v državi spuščali, v obe državi spuščali manj. Najnovejša napoved kot veste je okoli 6000. Zdaj pa naš predsednik vlade je mirno rekel, ja se mi jih bomo pa toliko sprejeli. Ne. To bi bilo isto, kot bi leta 1991 razglašili samostojno državo Slovenijo in ne imeli varnostnih policijsko-vojaških sil, da bi to odločitev zavarovala. Glede, zakaj? Namreč, ja, mi tudi lahko rečemo, sprejeli bomo 6000. Kaj pa, če nam jih na meje pošljajo 30000 in to spet na zeleno mejo? A smo na dobro pripravljeni? Nismo. In posledica tega je pa seveda zelo jasna. Posledica tega je lahko samo kaos na območju države. Jaz bi za zaključek rekel, da Sloveniji v tem trenutku pretijo tri nevarnosti, za katere mislim, da se vlada niti ne zaveda najbolje, kaj in kako je, kaka je situacija. In bom šel po vrstnem redu. Prvič to, da Slovenija ostane izven, to je najvišji interes, najhujše, kar se nam bi lahko zgodilo, je to, da ostanemo izven ožjega dela Evropske unije, bom imenoval, ali da ostanemo znotraj trdega Schengena, če bi prišlo do dveh Schengenov. To je najpomembnejša stvar in tudi največja nevarnost, ki preti te države. Ja, ne? Druga od nevarnosti je zagotovo, bom rekel, neke vrste kaos. Pa mi je kar reč, naj mi kdo reče, da strašim ljudi. Vendar, če pride v to državo 30, 50, 60 tisoč ljudi,
Mi nimamo policijskih sil, mi nimamo vojaških sil, ki bi to obvarovali, ki bo to skup držali. To pomeni, da bojo ti ljudje hodili od hiše do hiše, se konc konca bojo lačni. To pa je seveda potem popoln kaos. In tretja zadeva, na katero opozarjam, je pa ekonomski vidik. Ne? Poglejte, slovenski državljan, ki je 40 let delal v tekočim trakom in ima danes tisto najnižjo zakonom zajamčeno penzijo, dobi 434 evrov na mesec ali država zanj plača 5208 evrov. Za prosilca za azil bomo pa mesečno plačali 833 evrov ali 10.000 evrov na mesec, na leto. Najnovejši podatek, ki ga pa izrekel finančni minister, je pa kar 1083 evrov na mesec ali 13.000 na leto. Torej, to razmer je slovenski državljan, ki je plačal vse davke in ima najnižjo penzijo, 5208 evrov, migrant, odnosno prosilca za azil, pa 10 ali 13.000. To so razmerja, ki niso sprejemljiva. Naša vlada še pa kar čaka z zakonom, ki ga ne prinese v državni zbor, ki bi lahko tudi te pravice zreducirala. To bi z moje strani. Ja. Na 6000 se naj bi sinhronizirala Slovenija skupaj z Avstrijo in Nemčijo, se pravi, nekaj bo ostajalo veliko.